pisatelj, večkrat dobim udar, ne, glavo medu, različne vrste. Sem zelo vesel, da gre do naših veliko, ki nabirajo med, imajo čebele, da se tudi mednarodno uveljavijo. Med je kakor umetnina, polna energija, polna zdravja. Medniki in čebele so nekakšen lakmusov papir našega okolja, tako narave kot družbe, zato je skrb za naravo izrednega pomena. V tem smislu se mi zdi poteza čebelarske zveze plemenita in jo iz vsega srca. Športnik z veseljem podpiram projekt Medeni zajtrk, Evropski medeni zajtrk. Med je pomembno. Za mene, kot športnika, za človeka, v vsakdanjem življenju. Torej, je pomemben vir zdravja, dviguje nam imunski sistem, lažje delujemo. In takšni projekti so vsekako dobrodošli za promocijo Slovenije in čebelarstva. Tako da vsi projekti, ki so združeni pod imenom Brez čebel ni življenja, so dobri projekti.